V deželi Kozovca ohranijo 4550 diapozitivov kraljevega terenskega dela, ki jih je lani muzeju podarila njegova hči Veronika Kralj Iglič. Del tega je do 30. oktobra na ogled na razstavi, ki so jo s skupnimi močmi pripravili Zavod dežela Kozovcev, Trebanjska izpostava Javnega sklada za kulturne dejavnosti in občina Šentrupert. V Šentrupertu so se s postavitvijo muzeja na prostem s Kozovci zavezali k ohranjenju kulturne dediščine. Kozovci so namreč tako prepoznavno zaznamovali slovenski prostor, da si izkazano pozornost vsekakor zaslužijo. Tudi Niko Kralj, velikan slovenskega oblikovanja, je v teh svojevrstnih sušilnih napravah prepoznal njihovo vrednost, zato se je tudi sam posvetil njihovemu proučevanju. V svojem terenskem delu je Niko Kralj se dotikal tako različnih tipov Kozovcev. Kozovce je umestil v krajino, predvsem pa je ujel še tiste zadnje trenutke živih Kozovcev, ko so bili Kozovci v uporabi, tako da tega gradiva smo zelo veseli. Moj oče Niko Kralj bi bil danes zelo vesel, če bi bil tukaj, zato ker je v tej deželi Kozovcev veliko lepih Kozovcev, ki so njemu zelo veliko pomenili. Pomenili so mu iz več razlogov. Prvo zato, ker je bil to en simbol doma, dom pa je on imel zelo rad, drugo pa zato, ker je mislil, njegova teza je bila, da so Kozovci tam, kjer so bili Slovenci. Kralj je v Kozovcih videl mojstrovine slovenskega stavbarstva in znanje tesarskih mojstrov. Zelo zanimivi so njegovi terenski zapisi, ko po eni strani opisuje posamezne dele Kozovca, jih poimenuje posamezno tesarsko orodje, po drugi strani pa tudi opiše kakšno posebnost tesarskega mojstra, na primer. Kralj je širši javnosti najbolj poznan po znamenitih rek stolih, zato na včerajšnjem odprtju razstave seveda niso manjkali. Manjkala pa ni niti legendarna žaba, s kakršno se je vozil po terenu.